po 50 minutah kuhanja ugasnem ogenj. Pustim, da se malo ohladijo, nato jih bom olupila. Kostanj prerežemo in iz njega iztisnemo dobroto. Pri tem pazimo, da nam ne gre tudi kožica, ki pogreni. Tako si prišparamo veliko časa. Ko imamo očiščen kostanj, ga stehtamo. Očiščenemu kostanju dodamo polovico sladkorja, torej v mojem primeru 650 gramov. Če imate temni sladkor, potem lahko dodate tretjino temnega sladkorja in dve tretjini navadnega sladkorja. Če pa nimate, bo v redu tudi navaden sladkor. Dvesto šestnajst gramov rjavega sladkorja in razliko beli navaden sladkor 650 gramov. Premešamo. In dolijemo toliko vode, da prekrijemo kostanje. Tople vode. Damo na štedilnik, pustimo, da zavre. Dodamo še strok vanilje, vaniljeva semena in strok. Premešamo. Po 15 minutah vretja odstranimo vso peno in kuhamo naprej. Po 45 minutah vretja odvzamemo strok vanilje in maso spasiramo s paličnim mešalnikom. Da dobimo res gladko zmes. Dodamo 1 deciliter ruma. Zmes miksamo, dokler ne postane gladka in sijoča. Kostanjevo marmelado pustimo, da zavre še enkrat. Pustimo, da vre vsaj 10 minut, da se res spravi na visoko temperaturo in jo tako lahko damo v sterilne kozarce. Pomembno je, da je masa res gosta, sicer se v kozarcu zgoraj nabere več tekočine. Tako gosta pa ostane perfektna. Narejena! Kostanjeva marmelada. Tako dobra, da ne potrebujemo niti kruha.